Občinski svet občine Brežice je obravnaval predlog sklepa o določitvi cene programov v vrtcih predšolske vzgoje v občini Brežice in sprejel predlagani sklep, na podlagi katerega so se cene programov v vrtcih bistveno zvišale. Občina Brežice oziroma občina je dolžna pozvati vsako leto vrtce, da na podlagi izdelanih finančnih načrtov in predvidenih stroškov podajo predloge cen. Občina Brežice je na podlagi zbranih predlogov vrtcev oblikuje eno ceno za vseh 7 vrtcev. Glede na to, da kar 81% cene vrtca predstavlja strošek dela, je bilo za pričakovati, da bo prišlo do bistvenega povišanja, saj so bili sindikati uspešni v pogajanjih tudi za zaposlene v vrtcih. Tako bo ekonomska cena za prvo starostno obdobje višja za 9% in bo znašala 530 evrov, za drugo starostno obdobje in kombinirano dedek pa bo cena višja za slabih 13% in bo znašala 383 oziroma 447 evrov. Občina bo morala v letošnjem proračunskem letu iz svojega naslova zaradi povišanja dodatno zagotoviti slabe 500 tisoč, skupno pa dobri 4 milijone proračunskih sredstev, kar trenutno predstavlja 14% celotnega proračuna. V občini Brežice je v predšolsko vzgojo sicer vključenih 900 od 1100 otrok. Vključenost otrok v občini se izboljšuje, nekje na dobrih 80% smo, torej nekje na pod mejo slovenskega povprečja, si pa bomo vsekakor prizadevali, da vključimo tudi preostale otroke. Prednost občine Brežice pa je, da dejansko zagotovi mesto za vsakega otroka, ko so seveda izpolnjeni najnižji normativni zakonsko predpisani pogoji. V Brežicah torej pričakujejo, da se bodo v naslednjem desetletju uspeli približati 90% vključenosti otrok v predšolsko vzgojo.